pripravljeni. Mi imamo seveda izjemno zahtevno nalogo. Najprej sem mislila, da sta dva razloga za to, zdaj ugotavljam, da so že trije. Eden je ta, da smo po kosilu, zdaj upam, da ne boste zaspali, mi bomo dali vse od sebe, da ne boste zaspali. Drugi razlog je to, da smo zdaj kar nekrat pod časovnim pritiskom, ampak mi smo ravno tam za mizo, smo rekli, pa mi smo tehniki, mi bomo že znali, kako je teka, ne? Mi nimamo teh težav. In tretji, da nastopamo za prijateljico pred nami, ki je govorila o čist drugih temah in čisto drugačen način, kot bo to uspelo nam zagotovo. Tako da kljub vsemu mi bomo dali vse od sebe. Projekt je, kot smo že slišali, nov. Uvrščen je med aktualne teme, ravno zato, ker je bil objavljen v začetku poletja. Izvajati smo ga pa začeli zdaj le jeseni, torej septembra, v drugi polovici septembra. Zakaj smo ravno mi trije predstavniki, ki bomo tale projekt predstavljali? Vsi trije smo vključeni v projekt kot partnerji in sicer kolega Primož in Tomaž vodita konzorcija vzhodne in zahodne regije, mi Vic Ljubljana pa smo tudi partner v tem projektu. In ko sem se pripravljala na tale kratek, da rečem, uvodni del te predstavitve, sem si izbrala isti vir kot moj predhodnik, direktor Andragoškega centra, da povzamem nekaj, kar se navezuje seveda na tale projekt, da na nek način odpira, zakaj je ta projekt pomemben za nas, za tale naš slovenski prostor, za področje izobraževanja odraslih, zaradi teme, a ne, ki so na nek način se prvič dogajajo v tem projektu pri nas. Pogledala sem tele podatke, ki jih vidite, nekaj sek, seveda zelo kratko sem vam pokazala. Vidite, kako so, v primerja, slovenski podatki, torej modri stolpci so slovenski podatki, svetli pa od povprečja OECD-ja in kako se pri nas za skupino niže izobraženih odraslih, kako se ta razkorak z leti povečuje, a ne po deležu. Torej, starejši, kot imamo generacijo v Sloveniji, večji je razkorak, večji je delež tistih odraslih, ki so niže izobraženi. Drugi podatek je tale, ko to poročilo beremo, to gre za poročilo o spretnostih v Sloveniji, katerega smo imeli srečo poslušati prejšnji teden. Predstavitev, no, kaj pa pravi ta drug podatek, kakšen je interes za izobraževanje odraslih. In iz teh podatkov, iz teh številk lahko vidimo, da je interes za izobraževanje odraslih bistveno nižji pri tistih, ki so niže izobraženi odrasli. Pa nas to najbolj niti veliko ne preseneča. Torej, vključenost je manjša, želja za vključenost, ki se seveda ki imajo zadnje odrasle razloge, da se ne vključijo, je prav tako manjša in jasno, da tisti, ki se ne želijo, so jasno to ustreza, da so potem ta skupina, ta delež odraslih največji. Če pa pogledamo potem še razloge, poročevali so tudi razloge, kaj navajajo, to je skupina, velika skupina teh odraslih, to jih je 400 tisoč odraslih. Kaj so v večini navajali? V večini navajajo, da gre za finančne zmožnosti. So torej finančne zmožnosti tiste, ki jim preprečujejo, da bi se izobraževali. Govorimo o nižje izobraženih odraslih. Potem pa so tukaj še drugi pogoji. Iz tega poročila dobimo tudi ena priporočila za Slovenijo. Poročilo je bilo objavljeno konec lanskega leta. No, in če samo, to sem seveda zelo učno skrajšala, vezano je samo na te skupine, torej, priporočajo Sloveniji, da izboljša ukrepe za razvoj spretnosti odraslih z nižjimi razvojnimi spretnosti. In ravno na to skupino in ta ukrep se nekako se mi je zdelo pred dobrim tednom dni, ko sem razmišljala o tem, da se odlično navezuje na to, kar bomo slišali v nadaljevanju, torej o tem našem projektu, ki nosi naslov promocija, animacija in učna pomoč. Namen je, namenov lahko ti sicer rečemo več, ampak glavni namen je torej povečati vključenost v vse življenjsko učenje in izboljšati kompetence odraslih. Ciljna skupina so odrasli, ki nimajo zaključene srednje šole, splošne ali strokovne,
ali mojstrskega delovodskega poslovodskega izpita in prednost dajemo, razloge smo ravno prej slišali, tistim, ki so starejši od 45 let. Kakšni so cilji, kakšne so aktivnosti v tem projektu, pa bo povedal naslednji iz naše ekipe Primož. Hvala za besedo. No, dejansko, ko smo začeli projekt, kakor je rekla že Jasna, zelo na hitro je bilo to pred poletnimi dopusti, tako da, ko smo prišli nazaj, smo se veselili, da smo projekt dobili. Porajalo se nam veliko vprašanj, predvsem to, ne kaj bomo izvajali, pa kako bomo prišli do te ciljne skupine. Videli smo, kakšna in katera je ciljna skupina, prej smo kot slišali, kaj jih bomo učili, ne? Te naše, bi rekel, kandidate. Tako da dejansko mi smo projekte zastavljeni v treh, treh korakih. Prvo so promocijske aktivnosti, se pravi, naš cilj je predstaviti tem bodočim udeležencem izobraževanja odraslih možnosti, kje in kam se lahko vključujejo, na kakšen način se lahko vključujejo. Druga, bi rekel, bolj taka aktivnostno usmerjen korak pa je animacija, se pravi, kako bomo uspeli te naše ciljne skupine zmotivirati, pripraviti do tega, da bojo ne samo razmišljali, ampak dejansko se tudi vključili v programe izobraževanja. Na srečo lahko skozi projektne aktivnosti ponudimo tudi učno pomoč. Lahko si predstavljate, da so to ljudje, ki že dolgo časa niso bili v učnih poteh, nekateri zaradi različnih vzrokov. Tu jim lahko ponudimo pač učno pomoč, zato da bodo bolj uspešni pri svojem izpolnjevanju teh aktivnosti. Projekt je sestavljen oziroma razdeljen na dva sklopa. Ministrstvo je razpisalo pač si je zamislil program, ki je razdeljen v vzhodno in zahodno kot Slovenijo. Tako da jaz sem koordinator Kočevski center, predstavljam Kočevski center Nova Gorica za zahodno Slovenijo. Tomaš, ko bo potem predstavljal, je pa za vzhodno Slovenijo. Tukaj vidite tudi partnerje. Na zahodu nas je polovico manj kot na zahodu. Tukaj so pa tudi številke, se pravi kazalniki, ki jih moramo skozi projekt izpolniti. Število promocijskih, animacijskih dogodkov in vključenih v učno pomoč. Kaj se tiče promocijskih dogodkov, nekje predvidevamo, da bo vsak od partnerjev približno dva dogodka na leto izvedel. To je petletni projekt, tako da v petih letih bomo potem izvedli vse te aktivnosti, ki so predvidene. Vsekakor računamo in si želimo tudi vašo pomoč, se pravi s strani delodajalcev, Zavoda za zaposlovanje, ljudskih univerz, samih partnerjev pač v konzorciju. Pri učni pomoči bomo pa tudi malo kasneje še nekaj več besed namenili temu. Zdaj, projekt na zahodu, mi smo ga poimenovali PANAP, ki izhaja pač iz besede, se pravi okrajšava, promocija, animacija in učna pomoč. Predvsem je bil naše prvo vprašanje bilo, kako bi rekel, povabiti, kako priti do te ciljne skupine teh ljudi, kako jih sploh pritegniti k temu, da jih bo mogoče zanimalo, da se bojo vključili v izobraževanje odraslih. V drugi fazi smo nekako razmišljali, kako bi s primeri dobrih praks poskušali te ljudi zmotivirati, da se splače vključiti in kaj bojo v bistvu imeli od tega. Ne? Prej smo govorili boljša zaposljivost, več znanja in podobne stvari. Tako da dejansko cilj tega projekta je skozi ključno pomoč ponuditi tem ljudem ne samo znanje, ampak tudi način, kako se učiti, kako se znajti, kako smo prej slišali. Tako da dejansko poskušamo skozi te projektne aktivnosti, ki smo jih že izvedli oziroma nas še čakali naslednjih 4 let in pol, čim več pomoči nuditi tem ljudem. Jaz bi zdaj predal besedo Tomažu, tako da bo nekaj povedal.
pregledu o aktivnostih na ishodu. Tomaš, izvolite. Ja se volim konzorci na shodu, ki je malo veći. Veći je pa zato, ker je na shodu 8 regij, in vsake regije imamo svojega partnerja. Partnerje se zbrani iz šol, ki se ukvarjajo z izobraževanjem odraslih, vendar to pač pomeni, ne samo, da pač to, ta projekt izvaja šole, ampak se mnogo organizira znotraj posamezne regije. V tem našem načinu dela upam, da bomo našli široki konsenz sodelovanja z vsemi, da bo pač ta, da bodo te deležniki projekta neposredni, pač vsi, kjerkoli se, kjer so, da bo pač prišla ta učna pomoč do njih in da bomo z promocijskimi in animacijskimi aktivnostmi nekaj dosegli ta učinek. Zdaj je veliko, tudi rekel Primož, veliko je tudi raznih udeležencev v procesu izobraževanja odraslih, ki so nekaj mogoče ostali na pol poti oziroma jim kakšna stvar manjka. In tukaj je potem zdaj neka priložnost, da z nekimi dodatnimi sredstvi, ki jih imamo za to na voljo znotraj projekta, to rešimo, hkrati pa tudi nekako spravimo to zadevo na boljši nivo. Zdaj, z Primožem smo se poenotila, oziroma smo se oba konzorcija poenotila, da se srečujemo pod enakim logotipom, pod tole sovico. Zdaj na zahodu je pač ime on povedano s to, da smo se odločili, da izberemo ime Atena, ki tudi znotraj izobraževanja odraslih in podobnih ima nek svoj pomen. Tako da oba projekta imata isti logo, pa mogoče se mnogo ne različno, da se vidi smo eni tukaj, eni tam. Aktivnosti pa naj bi bile enake. Zdaj, učno pomoč želimo, prej je bilo pokazano, da imamo kar visoke kazalnike. To pomeni, da bomo morali vključiti veliko število udeležencev, ki so vse, vse postopki, ki je. Zato pač oba konzorcija oziroma vodilni in partnerji pričakujejo posamezni regiji, da se bojo ljudske univerze, ki izvajajo te zadeve ali privatne inštitucije, vsi, ki pač imajo proces vednega, mislim, izobraževanja odraslih z nami sodelovale, pripravljamo pač pogodbe v sodelovanju, da pač to nekak se zadeva izvede in da potem nekak vsi skupaj potem pridemo do cilja. Projekt teče od leta 18 do 22, pa pomeni, da imamo kar nekaj časa na voljo in da bom da pač pridemo do teh stvari, ki jih nekako sledimo. Zdaj, to je tisto, kar smo prej govorili, kaj je dejansko gospodarstvo rabi, kje se kažejo manjkoti na določenih področjih, to je pač iz statistike ven pobrano, se pravi, kateri so deficitarni poklici, vemo, da so deficitarni poklici v različnih regijah različni, tako da dejansko poskušamo tudi skozi animacijske aktivnosti skupaj z delodajalci, skupaj
mogoče tudi zavodom za zaposlovanje, pač čim bolj zmotivirati koga, da se bo pa mogoče odločil za to, da se bo vključil v program za dosego pač določenih poklicov, predvsem poklicov karni. Tukaj se bo pojavljalo dosti težav, nekaj, kar tudi sami veste, da v moj strani imamo, ki bi lahko predali to znanje naprej, tako da tukaj imam še tako veliko majhne hendike, kako to bomo tudi skušali razrešiti. Naslednja stvar, ko je bomo oziroma jo bomo promovirali skozi promocijske aktivnosti, je tudi možnost večino še mi, preko razpisa javnega štipendijskega in razvojnega sklada. Tukaj si lahko pač pogledate tudi kdaj so upravičeni kandidati oziroma udeleženci izobraževanja odraslih za povračilo še mi. Številka spodnji 2500 evrov je pa za celotno obdobje izobraževanja. Do tega študenta so pač upravičeni. No, še zaključek, Tomaš? Mogoče zdaj je zanimivo počutiti, da je sedaj v tem letu se začel izvajati ta projekt. Omedba predstavlja, da je mi predstavljeno, na krati so se začeli izvajati tudi drugi projekti na tem področju, nadaljno poklicno izobraževanje in strokovno usposabljanje, kot tudi temeljne poklicne kompetence in podobno. In vsi skupaj se nekako na teh zadevah povezujemo, ne, in mi bi radi, da bi skupaj sodelovali na teh promocijskih in animacijskih aktivnostih. Ker zdaj imamo veliko možnosti, da se ta segment dosti dobro podkrepi z različnimi zadevami, ne? Tako da je naš projekt nekak mišljen, da povezujemo izvajalce tako srednješolskih programov, tudi vse ostale inštitucije, ne? Da pridemo do gospodarstva, do združenja in tako naprej. Zdaj sem imel en primer, da sem predstavljal par teh naših aktivnosti v enem podjetju, pa so mi potem vprašali, kaj je narobe. No, kaj je zdaj narobe s to predstavitev? Zakaj? Pa zato, ker vse zaston, ne? Ne, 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 ne treba več nič plačati. In tako naprej, ne. Tako da mogoče se krščo počasih vpraša, da smo zdaj dosegli en velik napredek na tem področju in da treba se bo dobro izkoristiti, ne. V tem smislu tudi bi radi prišli do tega skupnega sodelovanja z svetovalnimi dejavnosti, ki so organizirane v ljudskih univerzah, ne, da pač se tudi te zadeve vidijo, kaj se, kaj posamezne šole ponujajo na izobraževanju odraslih, zaposlenih, nezaposlenih in podobnih segmentih, ne, in da nekako pridemo do tega skupnega dela.